Še nismo, še malo. Še manjka. Če smo ono zakrčeno. Kaj nam? Verjetno samo ono. Me je vsa pol v nekaj. Dovolite nam, da po podpisu koalicijske pogodbe predstavimo še nekaj vsebinskih izhodišč. Mi smo več ali manj vsi skupaj zadnja leta več ali manj nemočno opazovali, kaj nastaja iz naše države. Danes smo podpisali koalicijsko pogodbo, ki predstavlja vsebinsko osnovo za vrnitev Slovenije na pot normalnega razvoja. Po svoji naravi in tudi po svojih ciljih je ta naša koalicijska pogodba in tudi koalicija protikrizna koalicija razuma, ki se ne obremenjuje različnimi ideološkimi oznakami. V ospredju naših prizadevanj, in to izhaja iz bistva koalicijske pogodbe, bo blaginja ljudi. Zavedajoč se, da samo zdrava gospodarska rast in nova delovna mesta ob poštenem plačilu za pošteno delo lahko predstavljajo realno podlago te blaginje. Pot neznosne lahkosti zadolževanja Slovenije je končana. Tudi če bi si želeli drugače in to drugače pisali tudi v strateške dokumente, to v prihodnosti ne bo več mogoče. Zadolževanje je postalo za Slovenijo predrago, ker je zaupanje v nas padlo pod kritično točko. Zato je pričakovana dodana vrednost te koalicije, tudi vrnitev tega zaupanja in to že v prvi polovici našega mandata. Najtežje naloge koalicije tudi sicer čakajo že na samem začetku, v prvih 18 mesecih, ki bodo odločili. Ob tem bo najtežje letošnje leto. Že leto se bomo morali odpovedati vsemu, česar ne bomo mogli sfinancirati. Oziroma, česar ne bomo mogli sfinancirati s tem, kar ustvarimo. Za novo vlado in koalicijo in za celotno Slovenijo bo zato uskladitev, sprejem in tudi uresničevanje rebalansa proračuna za letošnje leto pomembna in tudi kritična točka. Za koalicijo in tudi za celo državo bo to na nek način usodni preizkušen na samem začetku. In koalicija bo naredila vse, da bo ta korak narejen v upoštevanju načela pravičnosti, koliko je tole nivo. Mi v koalicijski pogodbi sami sebe zavezujemo k medgeneracijskemu in socialnemu dialogu. Izhodišča za medgeneracijski in socialni dialog bo Slovenija, bo koalicija na podlagi te pogodbe za Slovenijo ponudila partnerjem v razpravo še pred oblikovanjem nove vlade. Partnerji v tem dialogu morajo biti seznanjeni ne samo z nekimi konkretnimi številkami rebalansa proračuna za letošnje leto, ampak tudi s projekcijami in alternativami za prihodnja leta. Mi tukaj, to je naša velika želja, pričakujemo argumentirano razpravo in tudi argumentirano pogajanje. Upamo na vse enako konstruktivnost sindikatov in tudi delodajalcev, kot je bila izkazana v koncu lanskega leta, ko je prišlo do presenetljivo hitre uskladitve v času sicer, ki ga praktično ni bilo, izhodiš za interventni zakon. Računamo na to, da ta pripravljenost ni bila zgolj nekomu pa enodnevnica, računajoč na neko drugo vlado. Tukaj računamo na to, da bo možno socialni sporazum za čas, ki je zdaj pred Slovenijo, postaviti tudi na neke pozitivne izkušnje, ki jih imamo s
skupaj, ki stojimo tukaj, oziroma cela država, iz časov, ko se je Slovenija trudila za doseganje maastrichtskih kriterijev, ko je vstopala v evroobmočje. Tisti socialni sporazum, ki je bil takrat sklenjen, je v veliki meri prispeval k temu, da je danes Slovenija na bolj varni strani krize, kot bi sicer bila. Zdaj, v tej protikrizni koaliciji razuma, ki smo jo danes podpisali, imajo vsi partneri realen delež. Realen delež tako vpliva, kot tudi odgovornost. Nihče v tej koaliciji ni bogati. Kot veste, ima naš državni zbor 90 poslancev, za to koalicijo stoji 50 poslanskih glasov. Za temi glasovi pa stoji skoraj 600 tisoč glasov volivcev, za čim legitimnost dvema opozicijskima strankama daje okrog 430 volilnih glasov, kar je seveda izrazita manjšina. 430 tisoč glasov. Koalicija široka, v njej je 5 strank, to samo po sebi zahteva oziroma nakazuje zahteven projekt. Izkušnje zadnjih tednov, ko smo se o pomembnih stvarih lahko relativno hitro dogovorili in uskladili, nas navdajajo z optimizmom, da lahko ta trend hitrega usklajevanja in dogovarjanja, ko bo šlo za resne stvari, ohrani. Lahko tudi tukaj rečemo, da nam je žal, da v tej koaliciji ne sodelujejo socialni demokrati. Strani vseh nas so dobili ponudbo, formalno pisno ponudbo. Vabili smo jih k popolnoma enakopravnemu partnerstvu. Na to ponudbo se nismo dobili nekega formalnega odgovora, niti ljudnostnega. Se je podalo iz javnih razumet, da k koaliciji ne bodo pristopili. In tudi ta MOP je seveda formalni odgovor. Kljub temu pa naš formalen predlog tudi socialnim demokratom, za pa tudi listi gospoda Jankoviča, se pravi obema potencialno političnima strankama, za sodelovanje v okviru širšega partnerstva za razvoj ostaja. In to ponudbo bomo tudi formalno poslali takoj, ko bo oziroma, če bo zaprisegla nova vlada. Vsi partneri smo koalicijsko pogodbo, ki smo jo pozivali, usklajevali, danes podpisali na podlagi tehtnega premisleka in tudi demokratične odločitve predstavniških organov vseh petih koalicijskih stran. Brez euforije, vedoč, kaj nas čaka že takoj na samem začetku, vedoč, kateri so izzivi, ki so pred Slovenijo in ki na nekaterih področjih nikoli niso bili večji do zgodovini, vendar pa strno odločeno so, da pri tem uspe. Hvala lepa, da je prosim še stale kolegice in kolege za nekaj. Lepo pozdravljeni. S vstopom oziroma s podpisom te koalicijske pogodbe Nova Slovenija uresničuje svoje predvolilne obljube, da bo vstopila v morebitno večinsko desno-sredinsko koalicijo. S tem prevzemamo določene odgovornosti, dolžnosti, zavedamo se, da v tem času vladati ne bo lahko, vendar želimo pri tem tudi o svojih najboljših močeh in znanju prispevati v dobrobit državljank in državljanov Slovenije. V koaliciji si bomo prizadevali za korektne odnose znotraj koalicije in tudi z opozicijskimi kolegi. Želimo, da bi bil demokratičen dialog, tako v koaliciji, kot tudi v parlamentu in pa v slovenski družbi. Prizadevali si bomo tudi za dialog s socialnimi partnerji, ker želimo, da bi pri tem reševanju Slovenije iz krize sodelovali vsi, kajti samo skupaj bomo lahko naredili največ. In ti ukrepi, ki jih bomo sprejeli za zmanjševanje slovenskega dolga, so potrebni,
vendar smo prepričani, da bodo prinesli dolgoročno dobre, pozitivne posledice za državljane, zato verjamemo, da bomo pri tem tudi uspeli, da bodo državljani to razumeli, nas pri tem podprli, seveda pa moramo tudi politiki biti pri tem zgled in prvi, ki se bomo zauzemali za pravičnost, za dialog in pa tudi za najšibkejše člane naše družbe. V koaliciji na novi vladni mandat vstopamo brez kakršne koli euforije, ker vemo, da nas čakajo izjemno težki časi in zelo, zelo trdo delo. Ni euforije, ni posebnega veselja, vendar tudi ni nobenega strahu. Imamo dovolj poguma in dovolj moči, da bomo kos izzivom, ki nas čakajo. V koaliciji je 5 strank, vsaka od njih ima svoje specifike, našli pa smo skupni imenovalec. Ta skupni imenovalec je volja, da zaženemo gospodarstvo, da uravnotežimo javne finance in da vrnemo državljankam in državljanom zaupanje v pravno državo. Za zagon gospodarstva smo v koalicijski pogodbi predvideli ukrepe, ki jih od nas pričakujejo podjetja, mala, srednja in tudi velika podjetja. Pričakujejo od nas ukrepe za davčno razbremenitev gospodarstva, za fleksibilizacijo trga dela in za vzpostavitev finančne oziroma plačilne discipline in radikalno debirokratizacijo. Do konca mandata bomo prišli na uravnotežen proračun in v ustavo zapisali pravilo, ki bo vsakokratno vlado zavezovalo v zagotavljanju stabilnih javnih financ. Na področju pravne države bomo odpravili sodne zaostanke in sodno vejo oblasti razvijali kot servis za državljane in za podjetja. Skupni imenovalec, na katerem je zgrajena ta koalicija, je tako močan in tako pomemben, da bo koalicija, ko sem prepričan, držala skupaj vsa 4 leta. Prepričan sem, da bo delal partnersko in enakopravno in da bo koalicija odlično oddelala svoj mandat. Za državljansko listo je izjemno pomembno, da koalicija ne bo odpirala ideoloških tem, vprašanj pa v pretekle zgodovine. Strinjali smo se, da moramo gledati v prihodnost in ne v preteklost. Pomembna nam je koalicijska svoboda, to pomeni, da se v vseh tistih vprašanjih, ki niso res ključne in pomembna za preboj iz krize, koalicijske stranke odločamo svobodno in samostojno. Pomembno nam je, da smo med načela umestili tudi liberalne vrednote. Naj povem še to, da sem kot predsednik državnega zbora poskrbel za to, da smo pripravili časovnico, ki nas bo v čim krajšem času pripeljala do vlade s polnimi pooblastili. Predvidoma bo to 10. februarja. Torej, za maksimalno učinkovitostjo, za najkrajšimi možnimi roki bomo dobili vlado 10. februarja. Hvala lepa. Samo lep pozdrav. V stranki Desus smo se odločili za sodelovanje v tej koaliciji, ki jo imenujemo koalicija za izhod iz krize, predvsem zaradi tega, da bi deblokirali politično pač pozicijo, ki je nastala po 4. decembru. Vemo vsi, da je Slovenija v zelo težkem gospodarskem in finančnem položaju in da bi podaljševanje politične krize prispevalo k temu, da bi se ta položaj Slovenije v svetu še dodatno poslabševal. Vsak teden smo lahko brali o tem, kako nam bonitetne ocene padajo. Zaradi tega je stranka Desus, kot državnotvorna stranka, se odločila, da sodeluje v tej koaliciji zlasti zato, da bi se soočili z vprašanji, ki so pred nami. Gre za težka gospodarska vprašanja, kot so odpiranje novih delovnih mest, potem ohranjanje javnega zdravstva, ohranjanje socialne varnosti in moram reči, da glede same koalicijske pogodbe smo v stranki Desus zadovoljni, ker smo prepričani, da smo uspeli zaščititi interese upokojencev in tudi vseh tistih, ki so odvisni od socialne države. Zelo sem tudi zadovoljen, da ta koalicija ne bo odpirala ideoloških tem,
zlasti zato, ker ni pravi trenutek, ker imamo hujše probleme, kot pa se ukvarjati s pol preteklo zgodovino, ki že tako in tako preveč deli Slovence. Tako da ocenujem, da so ustvarjeni pogoji, da bi ta koalicija, ki ima 50 poslancev podpore, lahko bila kos izzivom, ki nas čakajo. Moram reči, da se zavedam, da nas čaka trdo delo, da boste mediji kritični do te koalicije, vendar sem prepričan, da na koncu imamo možnosti, da popeljamo Slovenijo iz te krize. In to je cilj te koalicije. V Slovenski ljudski stranki smo dejali pred volitvami, da smo pripravljeni prevzeti odgovornost za vodenje države. To danes tudi počnemo. Zavedamo se, da ne bo enostavno, a v to koalicijo stopamo pogumno, odločno, brez strahu, a s polno mero odgovornosti za izzive, ki so pred nami. Sam sem pred volitvami in tudi po volitvah večkrat dejal, da nobena koalicija, kakršnakoli že bo, ne bo dovolj. In še vedno sem prepričan, da bomo potrebovali sodelovanje. Ne samo teh petih koalicijskih strank, ampak tudi sodelovanje opozicije. Jaz upam in želim si, da signali, ki prihajajo v zadnjih dveh, treh dnevih, niso napoved rušenja te koalicije že preden je praktično nastala, ampak je to, so to neke izjave, ki ne dokazujejo tega. Pričakujem in želim si, da bomo tudi na relaciji koalicija-opozicija imeli dobro komunikacijo. Če želimo to državo pripeljati iz krize, v kateri se je ta država znašla, bo to sodelovanje seveda zelo, zelo pomembno. Izverjamem, da bo konstruktivnost, ki je bila napovedovana iz vseh strani, od vseh političnih strank, veljala tudi sedaj. Ne samo pri besedah, ampak tudi pri dejanjih. Tako kot je to Slovenska ljudska stranka počela v prejšnjem. Hvala lepa. Hvala. Thank you.